Spoštovane dame in gospodje, v našem življenju je tako, da moramo iskati in najti tudi simboliko nekega višjega jaza oziroma višjih dimenzij. In sicer v mojem konkretnem primeru je to tole. Na današnji datum je natanko 13 let, kar smo pričeli z aktivnim projektom Deo Soli Mitraizem. Sedaj sem namenjen natanko tja, k tretjemu mitreju. In na poti tja sem odkril ta fenomen, ta pojav, se pravi sonce in barvni spekter kot simbol življenja. In to tako zelo lepo pozicionirano, spodaj pa še cesta, ki dejansko vodi proti soncu in življenju. In pravim, treba je gledati tudi okrog sebe, take zadeve najti, jih ustrezno beležiti in upoštevati. Sam bom rekel, čudovito.